lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska, kako je sveti Peter češnje pobiral. To nam je otrokom oče pripovedoval, kot je tudi njemu oče pripovedoval. No, sta pa Kristus in sveti Peter hodila po svetu. Gresta, pa zagleda sveti Peter na tleh potkev. Najbrž jo je konj izgubil, ko se je zbosil. Peter gleda potkev in pravi: "Glej! Tamle je pa ena stara potkev, tam na poti." Pa pravi Kristus: "Kar poberi jo." Svetemu Petru se pa ni ljubilo, da bi jo pobiral, le v stranju je brcnil. Jo je pa Kristus pobral. V vasi jo je prodal kovaču, za ta denar je pa češnje kupil. Potem sta šla naprej. Zmeraj bolj vroče je postajalo, ona dva pa zmeraj bolj žejna. Takrat je Kristus, ki je hodil spredaj, začel spuščati češnje na tla. Eno po eno. Peter jih je pa pobiral, ker je bil žejan. Za vsako posebej se je sklonil, čeprav je bilo vse bolj vroče. "Vidiš," je rekel Kristus nazadnje, "prej bi se sklonil le enkrat. Zdaj se sklanjaš kar naprej." Tako, vidite, ga je preizkušal, ker mu je hotel dopovedati, kako se je treba znajti. Kako je dobro, da se vsaka stvar lepo porabi in kako se s tem še šara spravi v stran, da ni vse nasmeteno. Pa kako mora človek zmeraj poskrbeti, da se po neumnem ne muči. Lahko noč umiti zobki.